Projekt Epruvetka je prostovoljen in neprofiten projekt, ki deluje pod okriljem Društva študentov medicine Maribor. Ustanovljen je bil leta 2010 z namenom ozaveščanja javnosti o pomenu darovanja krvi, krvotvornih matičnih celic in darovanja organov. Preden pa začnemo s predstavitvijo našega kompendija, bi se želeli zahvaliti tudi vsem partnerjem, ki nas že dolga leta podpirajo. To pa so Društvo študentov medicine Maribor, Medicinska fakulteta Univerze v Mariboru, UKC Maribor, Rdeči križ Slovenije, Slovenija Transplant, Zavod za transfuzijsko medicino Slovenije in pa Slovensko združenje bolnikov z limfomom in levkemijo. Sedaj pa bi svojo besedo predala naši mentorici Eriki Kavaš. Kot predstavnica transfuzijske medicine lahko povem, da je naša dejavnost povezana z krvodajstvom. Krvodajstvo je specifičen pojav v slovenskem zdravstvenem sistemu in brez krvodajcev bi zdravljenje s krvjo bilo onemogočeno v naših bolnišnicah. Zavedamo se velike odgovornosti. Zahvaljujemo se vsem, ki so v preteklosti v zadnjih desetletjih veliko prispevali za to, da je danes dovolj krvi v vseh naših bolnišnicah. Osebno pa se zavedam pri tej starosti po 30 letih, da moram še jaz prispevati nekaj za prihodnost, zato me je morda prisililo dejstvo oziroma me motiviralo to, da sem začela sodelovati z ciljno skupino študentov medicine Maribor, da bi razširili motivacijo oziroma osveščanje mladih o darovanju krvi. V zadnjih 10 letih smo sodelovali prostovoljno. Opazovala sem študente, ki so gradili projekt na podoben način, kot se gradi hiša. Gradili smo iz temeljev do strehe. Danes smo lahko srečni, saj imamo že streho. Sreča je ta izdan kompendij ob 10. obletnici delovanja. Epruvetka je v prejšnjem letu, torej leta 2020, praznoval 10 let svojega obstoja in v bistvu smo na teh 10 let izredno ponosni, ker saj smo v teh 10 letih v bistvu ogromno dosegli in mislim, da lahko rečem, da smo presegli vse naše pač pričakovanja in dosegli veliko več, kot smo si kadarkoli lahko želeli. In v bistvu ob tej obletnici, ob tem našem jubileju, smo potem želeli v bistvu narediti nekaj tako spominskega, po drugi strani pa tudi ljudem ponuditi nekaj več in se darovati za ljudi. In zato smo ob tej priložnosti izdali ta naš čudovit kompendij, ki smo ga kar precej dolgo časa pisali. V njem pa smo združili prvič dejansko na slovenskih tleh vse 3 področja darovanja v eni knjižici. Torej, s to knjižico smo dejansko predstavili vse informacije o darovanju krvi, krvotvornih matičnih celic in organov in v bistvu želimo javnosti pokazati nekako širšo sliko, zakaj je to sploh pomembno in pa tudi jim dati neke osnovne informacije, da se lahko pripravijo na samo darovanje. Naša zgodba s pripravo kompendija se je začela leta 2018. Takrat smo najprej ugotovili, kot je kolegica že rekla, da na slovenskem področju ni nobenega kompendija, kjer bi bile vse zbrane relevantne informacije o darovanju tako krvi, kakor krvotvornih matičnih celic in organov. Zato smo se takrat odločili, da najprej zberemo vso strokovno literaturo, ki nam je bila osnova za pripravo posameznih poglavij. Takrat smo se povezali tudi z našo dolgoletno strokovno mentorico, doktorico Eriko Kavaš, ki nam je vse skozi pomagala pri pripravi kompendija. V nadaljevanju smo se lotili samega pisanja kompendija in ko so bila poglavja pripravljena, smo vsa poglavja posredovali našim recenzentom, ki bi se jim že vnaprej želel vsem zahvaliti za vso njihovo strokovno pomoč. Ko smo pridobili odobritve s strani vseh recenzentov, pa smo se še lotili zadnje stopničke v izdaji samega kompendija, kar pomeni, da smo šli še v tisk le tega. V samem kompendiju smo skozi različna poglavja najprej predstavili sam projekt Epruvetka, potem v naslednjem poglavju, ki vam ga bom tudi predstavil, pa smo se posvetili darovanju krvi.
Tu bi se želel zahvaliti našim recenzentom, obema zdravnicama, Eriki Kavaš in Bojani Bizjak, ter strokovnemu sodelavcu Rdečega križa za področje krvodajalstva, Boštjano Novako. V samem kompendiju smo se posvetili darovanju krvi. Zanimivo je dejstvo, da približno 300 do 350 darovalcev potrebujemo dnevno, da zadostimo vsem potrebam po krvi oziroma krvnih pripravkih v Sloveniji. In današnji krvodajalci se starajo, kar pomeni, da nam v bodoče mogoče grozi pomankanje samih krvodajalcev. Naš namen je bil predvsem, da mladim omogočimo in jih seznanimo z vsemi informacijami o pomenu krvodajalstva oziroma o pomenu darovanja. Zato smo jim pripravili tale priročnik, v katerem si lahko preberejo vse relevantne informacije o darovanju. Na začetku smo se osredotočili na sam Rdeči križ Republike Slovenije, ki je glavni organizator vseh krvodajalskih akcij v Sloveniji. Potem pa smo skozi priročnik predstavili predvsem temelje krvodajalstva. Izpostaviti bi želel, da krvodajalstvo temelji na anonimnosti, prostovoljstvo in pa na neplačanosti. V nadaljevanju smo potem predstavili samo pojem kri, katere celice zajemajo kri, posamezne krvne skupine, ter pa potem vam bo kolegica v nadaljevanju predstavila še pogoje oziroma kdo je sploh lahko darovalec. Torej, potem smo našo knjižico nadaljevali s tem, kdo sploh je lahko krvodajalec, torej, da je to lahko vsaka polnoletna oseba, ki ima vsaj 50 kg. Več o kriterijih si seveda lahko preberete v našem kompendiju. Potem pa nasprotju s tem pa tudi, kdo ne sme darovati oziroma kakšni so začasni odkloni, torej, katera stanja pač onemogočajo trenutno darovanje krvi. Potem smo pa še nadaljevali z opisom samega postopka, kako izgleda darovanje, tako da vsi, ko boste se prvič odločili za darovanje, si lahko že nekako predstavljate, kaj vas vse čaka. Na koncu v prilogah smo tudi dodali sam vprašalnik, ki ga boste dobili na krvodajalski akciji, tako da si ga tudi tega lahko vnaprej ogledate. Naslednjo pomembno poglavje v našem kompendiju je darovanje krvotvornih matičnih celic in na tem mestu bi se iskreno zahvalila našemu recenzentu, zdravniku Primožu Poženelu. Najprej smo v uvodu predstavili osnove o krvotvornih matičnih celicah in potem o krvnih celicah, na to pa smo se bolj dotaknili darovanja in pa pomena samega darovanja. Presaditev krvotvornih matičnih celic oziroma kot poljudno radi rečemo presaditev kostnega mozga je zelo pomembna pri boleznih, kjer pride do nepravilnega nastajanja krvnih celic ali pa jih je premalo. Rada bi poudarila, da pri nekaterih bolnikih s tovrstnimi boleznimi je presaditev krvotvornih matičnih celic edina možna ozdravitev sploh. Imamo dve vrsti presaditev, ena je avtologna, druga je alogenska. Pri ta prvi avtologni je zato, da bolniku odzamemo lastne krvotvorne matične celice. Potem smo v nadaljevanju opisali vrste presaditev in pa potem še nekaj o registrih. In sicer v Sloveniji imamo slovenski nacionalni register Slovenija Donor, ki je bil ustanovljen leta 1992 pod okriljem Centra za tipizacijo tkiv. Naš slovenski, torej Slovenija Donor, pa se potem vključuje v svetovni register, tukaj pa je vključenih 55 držav oziroma 37 milijonov potencialnih darovalcev. Glede na to, kako težko je najti pravega darovalca za bolnika, je res izrednega pomena, da je ta register čim večji. Poleg tega, da imamo v Sloveniji nacionalni register Slovenija Donor, imamo tudi nacionalno kampanjo, ki se imenuje Daj se na seznam in njen namen je spodbujanje ljudi, predvsem mladih, da se vpišajo v register in da postanejo darovalci. V našem kompendijumu smo natančno opisali celotni postopek, od tega, da se nekdo vpiše v register, do tega, da dejansko postane darovalec. V prilogi smo tudi dodali vprašalnik, ki ga mora ob samem vpisu izpolniti. Poudarili pa smo, da samo vpis v register še ne pomeni dejanskega odvzema krvotvornih matičnih celic, do odvzema namreč pride šele, če se najde ujemanje s prejemnikom. Najbolj podrobno pa smo v tem poglavju opisali sam odvzem krvotvornih matičnih celic, saj je to tisto, kar darovalce tudi najbolj skrbi. Danes se večinoma uporablja metoda odvzema iz periferne venske krvi, ki je manj invazivna in manj boleča kot direkten odvzem iz kostnega mozga, ki se je uporabljal včasih.
V zaključnem delu tega poglavja pa smo še predstavili, kaj se zgodi s celicami po odvzemu in kako se dejansko presadijo prejemniku. In še zadnje veliko poglavje v naši knjižici je poglavje o darovanju organov in ob te priložnosti se bi res rada iskreno zahvalila primarji Danici Avsec, ki nam je tako recenzirala kot tudi stala ob strani pri izdelavi celotnega kompendija. V tem poglavju smo nekaj nakratko opisali o naši celotni transplantacijski mreži v Sloveniji, pa tudi o tem, kako deluje naša krovna organizacija Slovenija Transplant in kako se ta povezuje v evropsko organizacijo, torej Eurotransplant. Potem smo tudi nekako povedali, kdo sploh lahko daruje organe, torej da je to lahko bodi si živi darovalec, lahko tudi mrtev. In potem tudi smo opisali, kakšen je postopek privolitve, oziroma da se po eni strani mora strinjati bolnik za časa življenja, po drugi strani pa njegovi smojci po smrti. Prav tako se nam je pa še zdelo pomembno, da tudi vam razložimo dejansko, kako dokažemo, da je nekdo možgansko mrtev, saj je ravno tukaj največ tega strahu in dileme, ki jo ljudje v bistvu ne razumejo. V nadaljevanju tega kompendija smo se dotaknili tudi tematike, kdo lahko postane darovalec po svoji smrti, in pa tudi kako in kje lahko izpolnimo pristopno izjavo. Pomembno poudariti to, da je pristopna izjava darovalca obrazec, ki ga vsak posameznik lahko izpolni in pošlje na Slovenijo Transplant. Pomembno pa poudariti tudi to, da imamo od novembra 2018 možnost pristopne izjave, da jo vsak darovalec izpolni torej elektronsko. V prilogi je moč najti tudi postopek o privolitvi za to, da se nekdo odloči postati darovalec organov. Potem pa v poglavju izpostavimo tudi pomembno tematiko, torej kako se ocenjujejo organi. Celoten transplantacijski postopek in pri letem presajeni organi mora biti varen in učinkovit, zato ustrezne institucije pred začetkom postopka potencialne darovalce in njihove organe podrobno analizirajo. Samo poglavje oziroma samo tematiko pa strnemo z posameznimi organi oziroma posameznimi darovanimi organi, kot so na primer ledvice, srce, jetra, pljuča in pa tanko črevo. In v bistvu čist na koncu smo dodali še nekaj stavkov o sami celotni pandemiji oziroma epidemiji z COVID-19, ki smo mu bili priča ob začetku izdaje naše knjižice in zato smo izdali še nekaj dodatnih opozoril, nekaj malih sprememb, ki so se v tem času zgodile. Vsakakor pa opozarjamo, da se celotna zadeva zelo hitro odvija, tako da moramo ves čas sproti spremljati, kakšne so spremembe in dodatni ukrepi pri darovanju. Ob zaključku te predstavitve bi se želela zahvaliti našim avtorjem, ki so res na lep način predstavili vsebino samega kompendija. Ko sem prevzela projekt v oktobru, pa sem si nekako zadala vizijo, da lahko s pomočjo tega kompendija širimo znanje po celotni Sloveniji, tudi na Primorsko, odkoder sama prihajam. Kot glavna recenzentka kompendija sem razmišljala in sem prišla do sklepa, da bomo sprejeli vizijo nove vodje Urše Vodopivec in bomo razširili znanja po celi Sloveniji. Dogovarjala sem se z vsemi recenzenti tega kompendija in prišli smo do zaključka, da bomo res v elektronski obliki razširili vse te veščine po vseh srednjih šolah po Sloveniji. Pri tem nam bo pomagal Republiški rdeči križ s svojimi območnimi združenji Rdečega križa. Oni bodo posredovali vse te informacije po srednjih šolah po Sloveniji. Mi vsi upamo, da bomo s tem kompendijem veliko prispevali k darovanju krvi, darovanju kostnega mozga in darovanju organov pri bodočih generacijah.